Ljudje, poslušajte! Ljudje! Zdravo! Jaz sem žival. Zdaj vas opozorim, da je bilo v Južni Ameriki, mislim, da v Braziliji, en zelo znan primer, ki se ravno kar dogaja. In to, da je lahko orangutan sentientno bitje. Dva odvetnika sta vložila tožbo na sodišču, da ga mučijo, ker je zavestno bitje. Se pravi, naj vam razložim nekaj, jaz sem modra lama. Poslušajte, ljudje, mi smo sentientna bitja. To moramo vedno računati s strahom, neugodjem, trpljenjem, smrtjo, ki se jo zavedamo. Imamo arhitekturo socialno narejeno za to, ampak naša arhitektura je zatohla, kar je prej rekel Jonas. Ne vam povem, kako se ne bi priživali sentienco? A kdo ve? Jonas. Gledaš njihovo komunikacijo. Bolj globoka je njihova komunikacija, večja je šansa, da so zavestna bitja. In bolj smo zavestna bitja, bolj globoka je naša komunikacija. In bolj globoka je naša komunikacija, večje in širše so razsežnosti, v katerih dojemamo naša dejanja. Hvala.